Studio pa bodo zavzeli tekmovalci oziroma tekmovalke v hitrih lončkih. Piramide bodo sestavljale in razstavljale same punce. Iz osnovne šole Valta Vas, Lara, Ajda in Maja, iz osnovne šole Franceta Bevka, Ljubljana pa Pija, Zarja in Maruša. Dekleta so pripravljena in 3, 4, zdaj. Osnovna šola Valta Vas je začela prva. Osnovna šola Franceta Bevka Ljubljana pa nekoliko bolj skoncentrirana, za njih začenja Pija, Lara pa za osnovno šolo Valta Vas. Lahko povem, da osnovna šola Valta Vas ima danes pravzaprav sabo 4 tekmovalke, njihova 4. tekmovalka je njihova trenerka in moralna podpora. Mi smo že pri zamenjavi, Ljubljančanke trenutno se mi zdi vodstvo, ja, Valti Vasi se je malo zapletlo proti enim izmed lončkov in Maruša šiba proti cilju. A tudi Ajda je že prišla in tekmuje za Valta Vas. Rahlo so se lončki prevrli, mislim, da Ljubljančanke že počasi zaključujejo in tako je, ja. Prve tekmovalke so že zaključile s časom 38 sekund in še nekaj malo čez. Ajda pa je zaključila za osnovno šolo Valta Vas in dajmo en aplauz za obe ekipi. Čestitke za dobro tekmo, malo so se v lončki vseeno podirili, a ne Ajda? Ja, je bilo kar nekaj treme. Mečken je bilo, ampak še vedno boljši čas kot v prvem krogu, je tako? To pa je. Dobro, je bila fajn izkušnja tole za vas. Super. Dobro, odlično, čestitke za drugo mesto in gremo še k zmagovalkam. Kako lahko še izboljšate čas 38 sekund in 81 tisočink? To je zelo dober čas. Ja, z vajo. Z vajo. Danes so se lončki kaj podirali? Ne. Ne, niti ne, ne. Dobro, tako da je čas že skoraj perfekten. Srečno, v naslednjem krogu uvrstile ste se med prvih 8. Hvala obema ekipama.